Все je Fox pripravil. Program je prosto pletenje. Thank you.
Znači oni tog statisti, znači što kupuje trog da se bo makin. Evo da nisam sporoj. Kakšna višina? Zdaj smo 1100 nad letališčem, ne? A, okej. Okay. Je obled se lepo vidi. Naša hitrost 120 na uro. 120 na uro, ja. Zdaj bova šla nad letališče in pol bova začela z akrobacijo. Dobro. Jaz sem tole štilc z G-meter resetiral. Ja, to je. Tako da vidimo, kakšne geje bomo ustvarili. Noro. Noro.
To je javo vrstovka, to to. Ale se je Fox končal? Fox, tretjo. Ne možem mimo Fox? Ja, možem mimo Fox, da boš pisal, da se bo pačil na češe. Thank you.